Ja, živa, zdaj pa zaključek teh dveh filmčkov o volilnih goljufijah in prevarah je pa takšen. Trenutno poteka akcija po Sloveniji, da se zbere čim več dokazov, prič, papirjev o volilnih prevarah do sedaj. Ker bomo pri naslednjih volitvah poklicali mednarodne opazovalce. Ampak za ta podvig je potrebno vložiti malo truda in tisti, ki ste kaj zaznali na voliščih kršitve, napišite to na papir in pošljite na naslov. Lahko javno objavite, tako kot jaz javno objavljam. Če ne upate, pa pridite k meni na naslov Nova vas 39 4201 Zgornja Besnica pri Kranju. Jaz sem pa Egidij Kozjek, to je pa tale človek, ki je že kar 10 let aktiven v politiki. To je to. Lep pozdrav. Akcija. Malo se treba uriti, nasuvati, ne?